In takole se pri nepravilnem dvigu in spustu pokaže diastaza rektusov. Poglejte ta grebenček na sredini, kako popek se izboči, malce nad njim in pod njim je izbuklina in tu so mišice razmaknjene. Pri meni to poteka potem dol do carskega reza, do brazgotine carskega reza. Živjo, pa si poglejmo sedaj mojo diastazo nekaj mesecev po porodu, po drugem porodu. Če se dvigne gor, se grebenček več ne naredi, ostaja samo popkovna kila, ki je seveda ni možno rešiti z vajami, ampak samo s kirurškim posegom. Je sicer določen razmaknjen mišicami, ampak je funkcionalen. To ni diastaza v pravem pomenu besede, ker se ne dela več grebenček in to pomeni, da linea alba, to umestno belo vezivno tkivo, ki poteka med mišicami, uspešno zadrži intraabdominalni pritisk in generira napetost ter uspešno prenaša sile iz zgornjega na spodnji del telesa, kar je funkcija trebušne stene. V tem položaju uspem zadržati trebušno votlino znotraj trebušnih mišic. Se vsem mojim izkušnjam predobljenim strankami z diastazo rektusov, sem tudi sama uspešno, seveda z lastnim programom poporodni priporod, rešila to nadležno težavo, ki je funkcionalni in estetski problem mnogih žensk v nosečnosti in poporodno. Poporodni priporod, 12-tedenski vodeni online program za vse mamice poporodov. Priporočam iz lastnih izkušenj.